To je zdajšnja šola Polica. V premajhnih 140 let starih prostorih se stiska 100 učencev od 1. do 5. razreda. Je ta majhna in je zelo malo prostorna, ker že veliko poka po šivih. Imamo malo slabše umivalnike, pa hodniki so ozki, se veliko dogaja prerivanje. Je pač res čisto premalo prostora za nas, tako da imamo hudo prostorsko stisko, tudi telovadimo v učilnicah, nimamo jedilnice, nimamo telovadnice, imamo samo eno zunanje igrišče. Šola je v dveh zgradbah, med njima je glavna cesta, kar je dodatna nevarnost za otroke. Drugošolci imajo pouk kar v bivalnem kontejnerju, vhod v razred je zunaj. Prostorska stiska se pri kvaliteti pouka k sreči ne pozna, a vsi komaj čakajo novo šolo. Gre večja in boljša in tam se ne bomo veliko prerivali. Prepotrebna šola je 15-letna želja domačinov z Police in občine. Končno smo po vseh birokratskih ovirah, pa tudi po seveda kar nekaj dela na občini, da smo prišli do zemljišč, da smo lesniško uredili, vse birokratske ovire pretekli. Imamo res tale prizor tukaj za nami, zelo lep, nova, moderna podružnična šola. Krajevna skupnost Polica je med 10. tretja največja, mladih družin je vse več. 1. september bo tako po besedah župana najsrečnejši dan za poliške otroke in domačine nasploh, pa tudi za občino in državo, saj je ta gradnja šole ena redkih, če ne edina v tem času pri nas.